premagali smo jedno najboljših reprezentanc na svetu, praktično z mladinsko ekipo. Igramo z igralkami, ki so danes štejejo poprečje 20 let. Čaka na sigurno svetla prihodnost. Slovenija, Francija v Celju, 1-1. To je bila izjava selektorja slovenske ženske košarkarske reprezentance, ki je v soboto v Celju na kolena spravila evropske podprvakinje iz Francije. Njihovi moški kolegi iz rokometnega kluba PSG so se dan kasneje v dvorani Zlatorog žal odrezali bolje in niso dopustili še enega presenečenja. Kljub temu je polna dvorana naše fante nagradila stoječimi ovacijami. Pa naj še kdo reče, da nas Slovencev ni dovolj v hlačah, moških ali ženskih. To je bila visokokulturna 87. oddaja VV Faktor. Glejte nas še naprej vsak dan in ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.